Draga gledalke in gledalci, dober večer in dobrodošli v oddaji Osebno. Nekoč atlet in športnik, danes pa zgodovinar in direktor enega večjih muzejev v Sloveniji. Ukvarjal se je predvsem z obdobjem slovenske tranzicije. Napisal tudi nagrajen prvenec v zgodovinopisju, danes pa se posveča predvsem pokrajinskemu muzeju Ptuj-Ormož, ki ga tudi vodi. Z nami je dr. Aleksander Lorenčič. Aleksander, pozdravljen. Dobar večer. Ker se že dolgo poznava, predlagam, da se kar tikava. Absolutno. Super, dogovorjeno. Kot rečeno, v letu 2016 si prevzel vodenje pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož. Gre za enega večjih muzejev v Sloveniji. In me zanima, kaj si morda ugotovil ob tem, ko si prevzel muzej, v kakšnem stanju je muzej morda in kateri so tisti aktualni problemi, s katerimi se muzej nekako sooča? Drži, torej dve leti bo, kar sem v muzeju v tej vlogi. Prav tako drži, da gre za enega večjih muzejev, prav tako bolje obiskanih muzejev v Sloveniji. Je pa seveda temu primerno tudi izzivov, težav, če želite, s katerimi se muzej sooča, precej. Torej na eni strani je muzej upravitelj številnih objektov, zemljišč, grajskega kompleksa. Na drugi strani poznate, mislim, da zelo dobro problematiko ptujske arheologije. Seveda, kot tretje si želimo oziroma stremimo k vedno novim in novim posodobitvam modernizaciji obstoječih zbirk. Tako da izzivov in dela ne zmanjka. Je pa res, da če bi moral izpostaviti prioritete, so to vsekakor ureditev grajskega kompleksa, ureditev problematike arheologije in nadaljna modernizacija posodobitve zbirk. Tu lahko rečem, da sem na nek način še vedno optimist, moram biti na nek način, čeprav nedolgo nazaj sem bral en prispevek v Ptujskem tedniku iz leta 1956, ki je obravnaval problematiko ptujskega kompleksa, ptujskega gradu in na nek način, kot da bi bral danes. Današnja situacija. Ko da je bral prispevek v današnjem časopisu, pravzaprav podobna problematika. Od problematike ostrešja, oken, ometa in tako naprej. Če vemo, da je poleg tega arheologija bila nastanjena v Dominikanskem samostanu od leta 1928 pa do 2011. leta, pa je zdaj ni, je torej na nek način današnje stanje še toliko bolj alarmantno. Mislim, da to, kar se je zgodilo z ptujsko arheologijo, pravzaprav težko najdem nek primeren pridevnik, ampak mislim, da lahko, da ne bo nič narobe oziroma ne bom pretiraval, če rečem, da je to kar tragično. Leta tečejo, zdaj bo, oziroma zdaj je že 6 let dobrih minilo, kar se je pravzaprav arheologija izselila in kot veste, je vse od takrat to izjemno bogatstvo skrito vsaj večji del v depojih nekdanjega kmetijskega, uprave kmetijskega kombinata. Tako da, začeno, upam na boljše čase. Muzejo si zelo prizadevamo za to, vendar je pa dejstvo, da seveda žal ni vse odvisno od muzeja. No, če ostaneva še nekoliko pri arheologiji, ne? Arheologija dejansko je najbolj bogat spekter, ponuja najbolj bogat spekter na Ptuju, predvsem glede rimske zgodovine. Govorilo se je pred nekaj leti, da bi naj dobili nov arheološki muzej. Kje so zdaj te napovedi? Ja, govorilo se je pred nekaj leti, govori se danes.
Kar lahko rečem, zagotovo je, da je bila strani mestne občine Ptuj ustanovljena komisija za arheološki muzej, ki jo sestavljajo strokovnjaki tako iz muzeja, kot tudi zunani strokovnjaki, predstavniki ministrstva, fakultete in tako naprej. Ne dvomim, ne, ta komisija bo v kratkem pripravila projektno nalogo, tudi lokacija za novo arheološko razstavišče z delovnimi depojskimi prostori je določena, predvidena. Seveda pa nadaljni koraki, torej natečaj za idejno izvedbo idejne naloge, pa potem projektna dokumentacija in tako naprej. Za vse to pa bodo potrebna seveda sredstva in tukaj seveda brez pomoči lokalne skupnosti, države, kakorkoli ne bo šlo. Težko pa napovem karkoli, kako se bo ta zgodba odvijala. V vsakem primeru lahko rečem, da vse, kar tiče ta strokovni del, zato bomo poskrbeli in to bo, kot rečeno, projektna naloga bo v kratkem pripravljena, potem pa upamo na to, da se bodo tudi vsi nadaljni koraki v nekem realnem, doglednem času odvili. Kakšna je morda vizija muzeja v prihodnje, recimo tudi tega arheološkega recimo, muzeja, če ga bomo dobili oziroma koga bomo dobili? Namreč tudi bi vseeno lahko postal neko pomembno središče na tem področju. Ja, seveda. Zdaj, za arheologijo sem povedal. Ne. Trenutno je velika pravzaprav pomankljivost ta, da nimamo primernih arheoloških razstavišč. Ne. Imamo začasno neko manjše razstavišče v prostorih uprave nekdanjega kmetijskega kombinata, ki pa nikakor ne zadošča potrebam. Ta nastalo težavo rešujemo tudi z manjšimi občasnimi razstavami. Zdaj 2 leti potekajo tako imenovane vitrine meseca v galeriji Magistrat. Občasno postavimo kakšno razstavo na Ptujskem gradu, letos konkretno v vzhodnem stolpu na Ptujskem gradu, ampak to je seveda daleč od tega, kar bi si želeli oziroma kar bi bilo potrebno, ne, da bi lahko realizirali in predstavili vso to arheološko bogatstvo. Dejstvo je, da na deklarativni ravni se tega problema vsi zavedamo. Ne. Praksa je vsaj za enkrat, če pa nekoliko drugačna. Ne. Dejstvo je, da kličejo ne samo iz Slovenije, tudi strokovnjaki, raziskovalci izven Slovenije za kakšne eksponate za ogled. Ne, vemo, da je Lapidari, ki je muzejski hrambi, pravzaprav eden najpomembnejši, eden pomembnejši srednjeevropskih lapidarjev. Ne, pa ga pravzaprav trenutno ne moremo videti. Ja. Tako da tukaj vsekakor jaz upam, da se ne bomo čez 5-10 let pogovarjali o podobni problematiki. Ne. Pač zgodilo se je, kar se je, ne. Vendar trenutno situacijo je potrebno nujno rešiti in se jo, po mojem mnenju, jo je prav tako potrebno postaviti kot prioritetno v naši občini. No, velik delež pri tem ima seveda tudi država oziroma ministrstvo. Kakšno je njihovo gledanje na ta problem? Ministrstvo se zaveda te problematike. Ministrstvo, kot veste, je lastnik grajskega kompleksa. Tu lahko rečem, da vse, kar se tiče lanskega in letošnjega leta, da se je ministrstvo pozitivno odzvalo na določene nevšečnosti, ki so se zgodile. Letos je bilo še posebej izjemno naporno leto, kar se tiče različnih vremenskih nevšečnosti. Imeli smo težave pri ostrešju, zamakanju, bile so ogrožene posledično tudi zbirke
v Ptujskem gradu, ne, zbirke, ki so tudi nacionalnega pomena. Tako da lahko rečem, da se je ministrstvo odzvalo pozitivno, tako da bomo še v letošnjem letu sanirali severni trakt ostrešja na osrednjem grajskem kompleksu. Prav tako bosta sanirana dva dela grajskega obzidja. Kot veste, tudi tukaj izjemna problematika, izjemno slabo stanje. Veste, da se je dve leti nazaj del obzidja porušil, tako da zdaj gre za neka sistematična postopna dela, da jaz računam, da bomo v nekaj leti prišli do sanacije celotnega grajskega obzidja. Prav tako je ministrstvo oziroma bo financiralo nov požarni alarmni sistem. Tudi tukaj, tudi ta se nam je letos pokvaril, tako da res smo imeli ogromno težav. Je pa seveda slednji nujen, če vemo, da grajski ptujski kompleks ne premore enega protipožarnega hidranta, kar je tudi en velik manko. Tudi o tem tečejo pogovori že veliko časa, pa do realizacije nekako ne pride. Vsekakor je vizija oziroma cilj muzeja ureditev tudi grajskega kompleksa. Ne? To pomeni celostna ureditev, tako kar zadeva objekte na celotnem grajskem kompleksu, ki, kot veste, jih je precej, in ureditev krajine. Za naslednje leto, jaz upam, da bo temu zdaj res tako, je predviden nov konzervatorski načrt. Muzej je muzejske vsebine že pripravil, tako da drugo leto res upam, da bo pripravljen nov konzervatorski načrt in potem, da se bo postopoma v skladu z njim realizirala in seveda tudi uredila celotna podoba grajskega kompleksa. Se pravi, dela na tem področju še ne bo zmanjkalo? Ne, absolutno ne. Če se spet naveže na tisti članek, ki sem ga omenil prej, praktično, če berete prispevke desetletji nazaj, pravzaprav se vedno znova ponavlja ena in ista ali pa vsaj podobna zgodba. Jaz upam, da ne bomo čez 20-30 let podobno brali. V primeru grajskega kompleksa pač gre bolj ne za neka zasilna krpanja, ne, reševanje določene nastale škode, problematike. Seveda za neko sistematično ureditev celostno, so pa vedno problem finance. Na vseh ravneh, na vseh področjih, tako pač je. No, ko sva omenjala seveda arheološke zbirke, mnogo kateri turisti recimo razočaran, ko jih ne more videti, ampak kljub vsemu so grajske zbirke čudovite, dosti lepega predstavijo tem turistom, ki pridejo. Kaj pa, kako je pa recimo ta kriza, ki je bila finančna kriza, vplivala na obisk muzeja? Se je to kaj opazilo? Moram reči, da tudi po podatkih za pretekla leta, zlasti pa za lansko in letošnje leto, lahko rečem, da ne finančna kriza, ki jo omenjate, pa tudi ne tako imenovana begunska kriza, ki smo bili priča v preteklem obdobju, ni vplivala na obisk naših zbirk, našega gradu. Nasprotno, lahko rečem, da lansko leto in tudi letošnje leto beležimo povečan obisk. Zlasti tu pa je verjetno ta vpliv tako imenovane begunske krize, zlasti povečan obisk sosednjih in nam bližnjih držav. Mislim, da je to razlog, verjetno ljudje raje potujejo v bližnje, varnejše
kraje, tako da se je izrazito povečal obisk nam naših sosednjih držav. No, v letošnjem letu je pa zanimivo tudi to, sicer je bil precejšen obisk že v preteklih letih, ampak letos pa še toliko bolj beležimo izrazito povečan obisk Belgijcev oziroma še posebej Izraelcev. Tako da, kot rečeno, ta vpliv kriz se ne pozna. Zadovoljni smo z obiskom. Morate vedeti, da naš muzej obiščejo obiskovalci iz skoraj da 80 držav. Zavedamo pa se seveda in si želimo, da bi število obiskovalcev še povečali oziroma, da jih bi bilo še več. Se pravi, ta recimo grožnja terorizma ni toliko spremenila. Kaj pa profil gostov se je kaj spremenil? Recimo v porastu je turizem družin, ne? Otrok. Je tu kakšna sprememba? Mislim, da struktura ostaja več ali manj podobna. Ne? Mi imamo poleg individualnih posameznih obiskovalcev, so tu, kot pravite, družine. Izjemno veliko imamo šolskih skupin, pa potem seveda skupinskih obiskovalcev, prevladujejo seveda upokojenci in tako naprej. Ampak mislim, da je generalno gledano struktura ostala enaka. O kakšni številki recimo govorimo, ko govorimo o obisku grajskih zbirk? Torej, ta številka se giba med 50 in 65 tisoč, glede na pretekla leta. Ne? V letošnjem letu lahko rečem, da je po zadnjem podatku, ki ga imam, si zbirke v Ptujskem gradu ogledalo, mislim, da slabih 43 tisoč obiskovalcev. Ne? Torej, tu gre za obiskovalce, ki so kupili vstopnico in so ogledali zbirke v Ptujskem gradu. Ne? Poleg tega ima muzej še svoje lokacije, razstave na ostalih področjih. Ne? Salon umetnosti Miheličeva galerija, preomenjeno arheološko razstavišče. Seveda ne smem pozabiti na etnološko zbirko pri Veliki nedelji, Grajsko pristavo in grad Ormož. Seveda tu so še izjemno pomembne, tudi so pomembni tudi dnevi, ko imamo prost stop in seveda vsi ostali dogodki, tako da je ta številka seveda še precej višja. Je pa seveda tudi veliko obiskovalcev, ki pridajo zgolj na grad, na spodnje dvorišče in si ne ogledajo zbirk, tako da je ta številka veko, celotna kar precej visoka, ampak kot rečeno, zavedam se, da bi lahko bila še precej višja. Zlasti, če bi mnogo obiskovalcev izjemno pogreša gostinsko dejavnost na Ptujskem gradu in podobno. Se pravi, kar nekaj takšnih področij je, ki se jih zavedamo in za katere upamo, da bodo kdaj v prihodnem obdobju jih mogoče realizirati. Se pravi, pogrešajo verjetno bolj raznoliko gostinsko ponudbo, čeprav nekaj ponudbe že je, ne? Že obstaja. Ja, obstaja seveda gostinska dejavnost, kavarna. Zlasti Ptujčani velikokrat omenjajo oziroma se spomnijo restauracije na spodne dvorišče, nekdanje konjušnice in vseh dogodkov, ki so se odvijali na spodnem dvorišču. Ne? To se pogosto sliši. Vendar je to sploh možno poustvariti na nek način? Glejte, možno je. Ne? Možno je tudi, kar se tiče muzejskih vsebin, ne? Ki sem jih prej omenjal za konzervatorski načrt, ki se bo izdeloval. Tudi tam predvidevamo dolgoročno, da bi se objekt nekdanje konjušnice
vsaj kar se tiče muzejska trgovina, pa blagajna, zbirka maske je trenutno nastavljena tam, preselili jo na druge lokacije in bi mogoče tu dejansko lahko zaživel gostinski objekt. Tudi pogovarjali smo se o tej možnosti že tudi s posameznimi gostinci, vendar zaenkrat tega interesa ni, potreben je bil določen vložek, je pa res tudi, koliko se pogovarjam, oziroma smo se pogovarjali z gostinci, da si tudi ne upajo iti v takšne projekte, ker kot sami pravijo, današnji časi enostavno niso več primerljivi s tistimi 20-30 let nazaj. Ampak, kot rečeno, jaz upam, da se bo vendarle nekoč tudi lahko ta ideja ponovno realizirala. No, recimo mnogo večjih muzejev ima te obsežne programe voden, tematskih voden, pedagoške programe, tudi pokrajinski muzej Ptuj Ormož pri tem nekako ne zaostaja. Na kak način se trudite te muzejske zbirke približati obiskovalcem? Ja, kot rečeno, vsako leto znova se trudimo obstoječe zbirke posodabljati, modernizirati, postavljamo seveda nove občasne razstave. Je pa tako tudi tukaj, da seveda želje, vizija je eno, smo pa seveda omejeni glede na naše seveda finančne zmožnosti. Ne. Tu lahko konkretno povem, da želimo si vsekakor med drugim posodobiti, modernizirati tudi zbirko glasbil pa zbirko orožja, ki sta obe zbirki nacionalnega pomena, prav tako zbirko pustnih mask, prej omenjeno. Vendar smo predvsem vezani na odobrena finančna sredstva. Ne. Tako pri zbirki glasbil kot pri zbirki orožja bo potrebno sanirati tudi prostore, v katerih sta zbirki nastanjeni. Tako da tu gre kar za precejšno investicijo. Ne. In smo pravzaprav odvisni od ne bom rekel dobre volje, ampak tudi finančne pomoči v strani Ministrstva za kulturo. Ne. Absolutno en primer, kjer se zavedamo, da bi bila potrebna določena posodobitev, je tudi zbirka pustnih mask. Ne. Ravno letos smo v program vključili tudi to zbirko, njeno posodobitev, določeno tudi audio-video efekte. To ljudje pogrešajo, obiskovalci pogrešajo, zlasti mladi. Tega se zavedamo. Jaz upam, da bodo sredstva odobrena in da potem postopoma tudi zbirke posodobili oziroma dvignili na določeno željeno raven. No, ko si že omenil audio, video, tudi recimo tuji muzeji imajo ogromno posnetkov ob teh zbirkah. Predvsem se teži k neki uvedbi vseh modernih, sodobnih tehnologij. Koliko imate potem recimo še prostora na tem področju? Kaj boste lahko še dodali k zbirkam? No, tukaj je v našem primeru ogromno precej manevrskega prostora. Ne. Mi se pač trudimo v okviru zmožnosti. Eden takšen premik, recimo, ki ga lahko izpostavim, je Nexto, digitalni vodnik, ne, ki se ga posebej poslužujejo mlajši. Ne, mlajše generacije preko pametnih telefonov, aplikacije Bluetooth in tako naprej, kjer lahko prebirajo ločene tekste, na ta način dobijo informacije o posameznih zbirkah in tako naprej. Kot rečeno, na ostalih področjih pa je tu še seveda bolj kot ne veliko želja, ki jih lahko upam, da bomo postopoma realizirali in dvignili tudi, kar se tiče to digitalno
digitalno modernizacijo na višjo raven. Kaj pa recimo socialna omrežja in podobne platforme, se tudi muzej tega loteva in se zavira, da mora nekako komunicirati z ciljno publiko? Seveda, tu pa smo prisotni pravzaprav na vseh pomembnejših ali pa najbolj priljubljenih družabnih socialnih omrežjih. Seveda, spletna stran, Facebook stran, aplikacija Instagram, Pinterest. Poslužujemo se tudi MailChimpa, torej za posredovanje vabil, različnih informacij, sporočil. Tako da tukaj smo precej aktivni. Ne. Je pa res, da zlasti v drugih, nekaterih državah, v teh večjih, močnejših muzejih, v finančnem smislu, imajo seveda zaposlene prav tržnike, ne, PR oddelke in tako naprej. To je seveda za naše razmere seveda nepredstavljivo. Tako da si pač pomagamo oziroma delujemo v okviru ponovno, v okviru naših zmožnosti. Pač naši strokovnjaki pripravljajo posamezne tekste, objave, potem pa izlasti pedagoška služba skrbi za vse te posodobitve, objave in tako naprej, naprej omenjenih omrežjih. Ampak se vam zdi pomembno recimo ta komunikacija s potencialnimi obiskovalci, z obiskovalci? Nekako se to omenja kot eden izmed teh ključnih problemov sodobnih muzejev recimo. Je to za vas kot za muzej tudi pomembno? Absolutno je. Ne. Danes muzeji vsekakor niso več neke okostanele institucije, ki predstavljajo neko preteklost, ampak je potrebno na nek način približati oziroma združiti to preteklost z sedanjostjo. Mislim, tega se zavedamo, zato tudi skrbimo, da pravzaprav skušamo približati delo muzeja oziroma sam muzej pravzaprav vsem starostnim kategorijam. Ne, to pomeni od najmlajših, ne, predšolskih, osnovnošolskih otrok, mladine, pa potem seveda vse naprej. Ne, tu lahko rečem, da je naša pedagoška služba izjemno uspešna. To lahko trdim tudi po odzivih obiskovalcev, pa tudi ostalih institucij. Redno pripravljajo tako imenovane muzejske vikende, spravi program za otroke, pa potem različna vodenja, delavnice. In tukaj je odziv, moram reči, da zelo zadovoljiv. Ne, otroci prihajajo, starši in tako naprej. Seveda, na drugi strani tudi osnovnošolske, srednješolske skupine prihajajo k nam. Je pa res, da je verjetno srednješolsko mladino, najstnike teže toliko teže animirati. Ne? Ampak mislim, da se tudi da. Ne? Tu bi izpostavil letošnji dogodek v okviru poletne muzejske noči. Pripravili smo modno revijo, kjer je šlo na nek način preplete preimenovane preteklosti pa sedanjosti. In odziv je bil izjemen. Moram reči, da romanski palaci je bil premajhen in prevladovali so pa predvsem mladi. Tako da očitno se da, ne, je pa res, da je seveda pristop potem potreben nekoliko drugače. Ne. Aleksander, naredila bova kratek predah. Drage gledalke in gledalci, kot rečeno, sledi kratek predah, vrnemo se po oglasih.